Tako, no, zdaj bo pa na taka, bo pa ne ostaje takoj uganil, po moje. Kar naprej, mislim. Pa drva žaka. Parna je kolektiva. Ali pa košnja. Grabe. Jesen. Liste grabe. A, liste grabe. Liste grabe, ja, ja, ste. Ne, zdaj, če bi bil tu v radijski igri, pa bi rekel, no, lepo, mi dva se po gozdu sprehajamo, bi takoj vedel, da je liste. Ja, ja, ja. Pa ne. Ok, ta še vedno. Aha. Moža. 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 No, zdaj pa je ena bolj glasbena. Po kapnikih v Bostonski jami.